zbirka naslovom Ulice mojega spomina, in sicer zbornika študijske skupine Mestni muzej in Ljubljančani, eni od večjih študijskih skupin in seveda najstarejše skupine, ki deluje v okviru Mestnega muzeja Ljubljana. V tem smislu pozdravljam seveda vse prisotne. Z nami je tudi vodja naših študijskih skupin, Janja Rebolj, ki je pravkar prišla. Pozdravljam seveda vse znance, prijatelje in druge, ki ste prišli na predstavitev tega zbornika in seveda na projekcijo filma, ki se bo dogajalo po tej predstavitvi v konferenčni dvorani, tukaj nasproti, vas bomo odpeljali oziroma popeljali v konferenčno dvorano. Torej, pred vami smo seveda cela skupina, torej, volite, da se predstavim, jaz sem Zdravšnik, mentor te skupine, potem pa seveda z mano sledijo vse kolegice, članice te skupine. Dobrodošla Eva, ki si nam pomagala pripraviti. Tudi, bom rekla, take razstave so nam besede še bolj v srce. Sem pa zelo vesela, da smo naredili še en korak in osvojili nov medij. Skratka, novost tega zadnjega dela je, da imamo tudi vizualni posnetek. Moje poti so bile hudo raznolike. Začela sem tam nekje v Tomšiču in končala sem na Viču. Zato, ker moram izpostaviti zelo malo časa. Glejte, kako veliko nas je. Ne postavim samo dve važnejši prelomnici, ki sta se zgodili na tej poti. In to se je zgodilo v Šmartnem pod Šmarno goro, kjer smo bili brez vodovoda. Bili smo v drugem nadstropju novega šolskega bloka, dva majhna otroka in iz pip ni tekla voda. Da moj rod v spominih ne bo izumrl. V muzeju, v skupini Ljubljana in Ljubljančani sem že 10 let in to mi je nekaj izredno lepega, da me ohranja še sposobno in da me imajo prijateljice rade. Moja mladostna leta sem doživljala v okolici Devane, Rjavčeva cesta, Igriška ulica, Kongresni trg, Šeloburgova ulica, Promenada, torej najboljši center Ljubljane. Vežejo me spomini na prelepi dom na Rjavčevi cesti. Dom je bila vila, ki jo ni več, s čudovitim vrtom in lepo mladost in šolska leta pri Uršulinkah, še pred začetkom konca vojne. Del mojega življenja je potekalo bolj izven Ljubljane, zato imam samo določena obdobja v Ljubljani. To je bilo leto 1956, ko sem stanovala na Poljanski cesti, zraven nasproti Rdeče hiše in hodila na Poljansko nižjo gimnazijo. Kasneje se vračam v Ljubljano leta 1963, ko sem stanovala v malem nebotičniku, to je hiša za dramo, v bistvu v centru vsega dogajanja in še danes je to zanimiva lokacija. Poudarek pa mogoče, zmeraj ga povem, so pa leta, ki sem jih preživela v Lutkovnem gledališču, marionete, namreč Lutkovno gledališče Ljubljana je bilo tu v bližini na Levstikovem trgu. Začela sem z 9 leti in ostala zvesta 16 let. Tam živim že od svojega rojstva, to se prav že celo življenje, tako rekoč. V svoji pripovedi se sprehodim po Zoisovi palači, ko da jo nekako predstavim.
se ustalil v svojem stanovanju, oziroma v našem stanovanju, bilo to moje stanovanje. Omenim nedanje lastnike Zoisove palače, seveda Žiga Zois, potem je bil to Peter Kozina in pa Richard Skubec, ki je preuredil v 30 letih in obnovil Zoisovo palačo in takrat jo je preuredil v večstanovanjsko hišo z najemniškimi stanovanji. Po vojni je pa to postala oziroma prešla v palača in stanovanja v splošno nizko premoženje. Zbredno se bomo zdaj preselili malo ven iz tega ožjega središča mesta in sicer v bližino Moderne galerije. Torej, prvih 16 let življenja sem živela v hiši, ki jo mogoče poznate, ker je danes v njej rusko veleposlaništvo. Hiša je prva bila na Knafljevi, pa potem na Tomšičevi. Zdaj v zadnjih 2 letih so jo pa preimenovali po gospodu Vinčičarju, soustanovitelju Narodne galerije slovenske, ki je bil lastnik te hiše in jo je zase sezidal. In Darja nas bo popeljala po Trubarjevi in deloma po Gregorčičevi ulici. Prosim, Darja. Moja mladost oziroma rojstvo se je zgodilo v gradu Fužine, ampak se čisto nič ne spomnim tega, ker sem se z 2 leti, ker smo se preselili na Trubarjevo. Tam se spomnim samo lepo z 4 strani ugrajenega dvorišča, kjer smo res preživljali svoja najnežnejša leta. Kakšne trgovine pod Kraška, recimo to, danes je ta Trubarjeva ulica zelo znana, včasih je bila Sveta Petra, še prej sem slišala pomembna mesarska. Hišo v Zeleni jami, kjer jaz zdaj živim in sem postala kot zadnja iz družine tudi dedinja te hiše. Tukaj živim v tej hiši že 40 let, prej sem pa hodila v svojem otroštvu, dokler sem še živela v Beogradu, ker sem rojena na počitnice. In takrat je bila Zelena jama pravzaprav že kar nekako pred mestjem Ljubljane, danes pa to ni več, danes je vse čisto drugače. Ko smo prišli iz Beograda, se nismo mogli vseliti v hišo, ker je bila hiša polna nasilno vseljenih stanovalcev in smo morali počakati, da so 20 let, da so se malo pomrli, razselili, malo smo se tudi tožili, da smo se končno lahko vselili v svojo hišo. Priložnost in pa gospe, ker so me tako zelo lepo sprejele v svojo skupino in me popeljali po ulicah svoje mladosti. Zdaj, kar se snemanja tiče, ko smo odšli na teren, je bilo vedno pestro, vedno zabavno, marsikaj smo doživeli. Pomagali smo si pa pri snemanju dobesedno stvarmi, ki jih imamo doma v predalu. Imeli smo eno domačo kamero, en diktafon, drug diktafon. Ko so diktafoni odpovedali sodelovanje, smo tudi z mobitelom kaj posneli, potem imeli smo fotoaparat, tudi ko je ta zatajil, je tudi potem mobitel uskočil. Skratka, vse, kar smo zbrali, smo potem dali v en računalniški lonec, malo pomešali, dodali par začimb in nastalo je 11 filmčkov. Eni so malce daljši, eni so malce krajši, vsi so pa zelo, zelo zanimivi, ker imajo gospe na zalogi res zelo, zelo veliko zanimivih zgodb in zabavnih anekdot. No, v bistvu, da ljudje tudi vidijo, ne samo berejo. Tako da še enkrat čestitke, uživajte, pa se potem vidimo naprej. Lepo se imejte. Kot duh po pečenih jabolkih, veter je tulil v dimniku in mala Breda je sanjala svoje sanje. Kasneje je bilo še vse dobro in dolga desetletja je ostal ta okoliš nespremenjen. Jami, eno za skok v višino, eno za daljino, da so lahko vadili atletske discipline in pa tole stezo, ki jo zdaj vidimo. So se prišli sa igrati. Mi, ki smo stanovali gor, smo prišli tukaj dol na klopce, lepo pa smo imeli čap in smo pazili otroke. Otroci so se krasno zabavali in so se navodili. Zakaj je bilo telovadišče? Namen telovadišča je bilo sicer, da se telovadi in vadi, ampak da je na koncu letni nastop.
nastop, da se tam gor tudi gleda in tam se tudi gleda in se tu ven prihaja skozi te stopnice spodaj, se od gor prihaja in se tu potem nastopi. Jaz imam tudi nekaj takih slik, ne. Zelo radi smo nastopali, to so bili še časi, ki radi nastopali in zastoj. Ja, vse delo v društvu je bilo prostovoljno oziroma amatersko. Najbolj masovne dejavnosti. Tukaj so te masovne telovadbe, v katerim hodijo tudi naše članice ali pa člani in lahko pogledate na internetu.